In zato, da boš res v redu, sem ti pripravila točke, torej, kako zdaj v tem obdobju poskrbeti zase in torej za ta, recimo, 2 principa te osmice, ok? Kot prva točka, ki sem kanalizirala, ki sem vprašala Angela, pa čarodeje, pa še marsikoga je bilo, so mi dali nasvet za tebe, da oceniš notranjo osmico. In sicer, ko ljudje vejo, da je recimo 8.8. to pomemben datum in tako dalje, takrat ljudje recimo zelo radi meditirajo, priklicujejo bogatstvo, priklicujejo obilje, kar je super, kar tudi sama svetujem, ampak mogoče nekaterim ljudem to ne rata. In potem se po eni taki aktivaciji nič ne spremeni, potem so pa mogoče ljudje lahko tudi malo razočarani, ampak recimo nekateri, ki pa delajo take aktivacije ob takih poravnavah, pa čutijo, da jim je res zelo močno. Torej, zakaj eni ja, drugi ne? In ta prva točka je zelo pomembna, če hočeš iz tega izčrpati res najboljši svetlobni in hiter energijski rezultat. Ocenitev notranje osmice, je bilo meni povedano s strani eteričnih bitij, se nanaša na to, da moraš oceniti svojo energijo. To pomeni, če si zdaj, v tem trenutku, ko ti jaz zdaj to govorim, vkolikor si se ti počutila kakorkoli utrujenega, izčrpan, potem je zelo težko, tudi če 8. en tak datum, dobiti iz tega neko manifestacijsko kodo. Zelo iskreno ti bom povedala. In vkolikor čutiš, da si res na koncu močmi, če se ti je kaj dogajalo na osebni ravni, se veš, življenje je življenje, marsikaj se lahko zgodi, potem ti jaz v bistvu bolj svetujem v tem obdobju, da delaš regeneracijo, kakor sam priklic želja in sanj. Če delaš svetlobno regeneracijo, to pomeni počitek, to pomeni mogoče se malo odmakniti od zahtev drugih ljudi in meditacija na temo svetlobne regeneracije, potem ti to veliko bolj svetujem, kakor neko manifestacijo, zaradi tega, ker če boš to delo delala, se ti bo potem, te bo 8 ravno tako podprla, se ti bo energija, a veš, spet uskladila, se ti bo naravnala, ok? In potem boš ti lahko definitivno prišla do tega, da se ti v bistvu to stanje obilja, pa manifestacija želja, pa tako naprej, da se ti naravno spet vzpostavi. A veš, kaj mislim, ne? Tako da, to je neko naše naravno stanje obilja, ampak problem je v tem, da ljudje to pozabijo, da ljudje mislijo, da jim to ne pripada. Če si pa ti na koncu z močmi, pa nimaš absolutno nobene, kako bi te rekla, energijske možnosti, da do teh želja prideš, ker je tvoja frekvenca prenizka. In v tem primeru je boljš poskrbeti za frekvenco in potem bo že ona znala sama, razumeš, k se pritegniti tisto, kar ti seveda pripada, kar je tvoje obilje. Drugi princip, ki se je tukaj pokazal, je bil princip leva. No, tukaj bi ti še rada povedala, princip leva, torej, avgust je zelo močen mesec sam po sebi in manifestacijsko je močen zaradi tega, ker spada pod znamenje leva. Ok, temu bi lahko tudi rekel levji mesec, zato se imenuje to levja vrata. In kaj je značilno? Zdaj poznate ljudi, ki so levi v horoskopih, vem, ker sem poročena z enim, ok. Levi kakšni so? Glasni, samozavestni, meni to pripada, meni pripada. Niso vsi taki, odvisni tudi, kaj imajo v znamenju lune, kaj so v podznaku, ampak suma sumarum, če bi mi naredili nek prerez, kakšni so levi, ok, bi dobili nek tak opisvan, ne. Za obilje pa manifestacijo, torej sploh po tem modri polni luni in tako dalje, bo zelo, zelo pomembno, da v sebi pogledaš, kakšen je tvoj princip tega leva. V kakšnem stanju je tvoja samozavest, kar tako ti bom povedala. A čutiš, da vedno lahko izražaš svojo resnico, da lahko poveš, karkoli hočeš, da se lahko postaviš za sebe, da poveš, kaj si ti želiš, kako si želiš, kje si želiš, pa tako naprej. A je to tako pri tebi? A imaš bolj občutek, da se bojiš ljudi, da se bojiš izraziti mnenje, da se bojiš, da te bojo ljudje kaznovali, a pa kakorkoli že. Samozavest je ključno gorivo za manifestacijo. In tukaj je prišel zdaj čas v tem obdobju, torej 26.7., torej, ki se začne pa torej do 10.8. je za tebe zelo pomembno, da oceniš, kaj moraš narediti na svoji samozavesti in na tem je treba načrtno delati. Okay? Tako da brez tega manifestacije res zelo težko priješ do tega, rajši pa če iskreno povem. Okay?
Tako da oceni svojo samozavest in najdi načine, da na samozavesti delaš. Mi smo sicer pri nas prosili Leva, koga pa drugega, da nam pri tem pomaga in zato ima Mihael 15.8., sam položim na srce, malo mogoče takole delavnico Lev je rojen, da rjovi za samozavest. To je pa prav delavnica za samozavest, katero je Mihael tukaj pripravil za tebe, in ravno na to temo. Takoj torej po levih vratih in da se začneš pripravljati na modro polno luno, torej na tematiko samozavesti, jasnih meja, postaviti se zase, kako res tako zgraditi vse svojo energijo. To se drugače da ful graditi, to ti res moram povedati. To se da graditi, to ni težko, to so osebnostni principi, sam nekdo ti mora povedati, kako se to naredi. Potem pa greva zdaj malo na številke nazaj, peva nazaj na osmico. Torej, zdaj bova pa vzela osmico, kar celo številko, in bova pogledali najprej zgornji del osmice, pa spodnji del osmice. Torej, najna naslednja točka je zgornji del osmice. Dajmo upoštevati zgornji del osmice. Če ti hočeš imeti obilje, je zelo pomembno ob levih vratih in po levih vratih, da upoštevaš tudi duhovni princip. Marsikdo je recimo ful priden, ful je pripravljen, je treba delati, bom reči, Adi opustila, da poje, ampak razumeš, je treba delati, kaj je treba zrištati, kam je treba iti, pa tako naprej, nič narobe. Ampak tukaj potem malo manjka duhovnega zavedanja, stika z dušo in tako dalje. To je treba tudi v življenju imeti, če hočeš imeti popolno ravnovesje. V tem obdobju je zelo pomembno, da pogledaš, torej, da delaš malo na tem, na jasnovidnosti, na kanaliziranju, na pogovorih z angeli, na svojih intuitivnih sposobnostih, da tudi vložiš neko delo v to. Na koncu to bo rezultiralo v materialnem vsakem primeru, ampak mogoče premalo ljudi se v tem obdobju, kakor sem jaz videla, obračali na angele, se vprašali, ful hitro so pogledali, kaj si nekdo drug misli, ampak intuitivna plat, kaj moja duša hoče, kaj je moje življenjsko poslanstvo, intuitivni darovi, to so zelo pomembna orodja, ker če tega nimaš, potem v bistvu, kako bi ti rekla, kot nekako nimaš nekega notranjega kompasa in če nimaš notranjega kompasa, razumeš, kar pa definitivno nočemo. Tako da malo pogledaj, nekaj narediš na teh intuitivnih darovih, če imaš pa pri komu tečaje, zato imaš pa pri nas. Akademija kanaliziranja, osnovna, torej za nekoga, ki začne od mogoče čisto od začetka, ali pa tečaj jasnovidnosti enako, do napredne akademije kanaliziranja za vse one, ki ste res že izkušeni mački. Mi imamo res toliko enih teh pa univerza spiritualnih študij, taki res globokih popotovanj prav za ta del, tako da poglej si na potovanje-duše.si. Naši tečaji so res profesionalni, res toliko orodij ti dajo, tako da ful stojimo zadnji za njimi, In potem greva na naslednjo točko, torej točka, ki upošteva spodnji del osmice. To je pa materialno, recimo, dosti ljudi sem videla, da tudi s pomočjo meditacije in tako dalje res delajo veliko na tem priklic materialnega, priklic želja, na vse zadnje, priklic denarja in tako dalje. Meni to ni nič narobe, jaz recimo nimam popolnoma nič proti temu. Jaz se recimo s kakšnimi temi modernimi duhovnimi znanji, da si ne smeš želeti materialnega, se ne strinjam. Pa ti bom povedala, zakaj se ne strinjam. Ne strinjam se zaradi tega, kar ni logično. Če smo mi neskončna energija kot duša, pomeni, da smo neskončno bogatstvo in neskončno obilje v sami naši frekvenci. Če je naša frekvenca, torej naša duša, neuničljiva, večna in tako dalje, a veš, kaj ti hočem zdaj reči, in potem gre v neko fizično inkarnacijo, zakaj bi potem v fizični inkarnaciji hotela reči, da si ona obilja ne želi, če ona v osnovi obilje je. A veš, kaj ne rabiš niti mogoče nekega globokega duhovnega znanja, ampak v bistvu rabiš, kako bi ti rekla, malo logike, zdrave pameti, a veš, kaj ti hočem reči, ne? Tako da jaz definitivno to podpiram. Mogoče sem pa opazila pri ljudeh, da ko manifestirajo, pa jim nekako ne gre, da premalo ocenjujejo odnos do materialnega. To pomeni, to je ravno to, kar sem zdaj govorila. Ali imajo občutek, da si ga ne zaslužijo, ali da si ga ne smejo želeti, zato da ne bojo
kao pohlepni, kar nima veze z realnostjo, a veš, kaj mislim? Ali so jim mogoče v otroštvu govorili, ja, veš kaj, za obilje je treba garati, ali pa moraš biti skromen. Recimo te stare generacije so kar tako rade glede tega obilja, so kar rade nalagale pač neke principe, ki mogoče niso čisto delujoči več, no, tako bom rekla. In v tem bilo dobro, da oceniš, ali imaš karkoli izmed tega, kar sem naštela tudi ti, a ne? In tukaj sem se jaz za ta del, ker to ljudem res ful ne gre, sem se odločila, da bom pomagala. Nekateri ljudje že to vejo, več ali manj pa ljudje ne vejo. Jaz mislim, da bo jesen izjemno pomembna, z stališča, da bo treba, jaz mislim, da bo ful pametno, ko bo torej leto 7, ko bo šlo v to zadnje fazo, bo pritisnila do konca, modra polna luna bo to naredila. Torej, posnela bom posebej mini dokumentar, zakaj bo to naredila, iz kje to prihaja. In mislim, da ko ta sedmica bo zaključevala svoj proces, da je zelo pametno biti vpleteno v kakšno duhovno izobraževanje, da te nekdo vodi, da imaš nekega mentora, da imaš nek proces, da imaš neke domače naloge, zato da se ti res obdrži nek energijski fokus, ne? In jaz sem se odločila, da kdorkoli se bo na katerikoli tečaj, ki ima 4+ stopnje, prijavil v tej jeseni, da bo zraven dobil, pa dajmo, na vse tečaje, no, vse, kar se začne dajmo, lahko tudi tu nekaj imajo 3 stopnje, ni problema. Torej, vsi tečaji, ki se začnejo od septembra dalje, bodo vsi, ki se boste prijavili na take tečaje, boste zraven dobili brezplačno še en tečaj, in to je tečaj bogatstva in obilja, spletni program, ki je vreden 888 €, intenziven, 40 meditacij, veš koliko učen, veš za koliko ur učen, pa tako naprej. Skratka, popolnoma brezplačno, zato ker res hočem, da se pripraviš pol na leto osmice, ker ti res prvoščem dobro, ne. Tako da to je bilo zdaj, to so bile zdaj te naše točke in čista zadnja, s katero bi zaključila, pa je sam 8.8. Torej 8.8. na vrhunc levjih vrat je zelo pomembno, da meditiraš. Jaz sem se odločila, da bom naredila res en tak bučkoriš, eno tako kombinacijo tega zdaj, kar sem vse povedala. Nekako se mi zdi, da je bilo dobro, da delam kombinacijo svetlobne obnove in manifestacije, tako da sem pripravila eno ful tako res lepo meditacijo, malo bo mistična, ampak res bo lepa, ful bo taka pravlična meditacija, kjer bomo delali, da pogledam na svoj plonk cegelc, ki v bistvu toliko stvari ti ta meditacija prinesa, ne. Kaj bomo delali? Delali bomo, zavarovali bomo tvoje želje pred ljubosumjem, pred zavistjo, delali bomo magnetično auro za duhovna znanja, aktivirali bomo vse, kar sem povedala, samozavest, očarljivost, spontano izražanje, potem bomo delali aktivacijo za dobro zdravje, potem bomo aktivirali višja bitja, zato da ti lahko pomagajo pri tvoji manifestaciji, angele bomo poklicali zraven, delali bomo res visoko manifestacijo, pa bomo pogledali v skrivnostne rune, navodila za prihodnost. Torej, tako bo taka malo, jaz jo vidim kot kombinacija angelsko-čarodejske, a ne. Povečali bomo občutke varnosti in kodirali bomo 8 želja, potem tudi materialnih želja na višjem nivoju. In to se bo dogajalo 8.8. na spletu, to je res meditacija, ki bo zelo lepa. Jaz bom takrat blagoslavljala tvoje želje nadaljavo in obdarila te bom tudi z darilnim bonom v vrednosti, ja, kako pač ima drugače, kot 88 €. Tako da poglej si vsa ta popotovanja, vse, kar sem naštela, zato da res izčrpaš največ te energije, in jaz ti definitivno želim, da ti levja vrata prinesejo ogromno svetlobe in veliko dobrega. Vse vsebine in tudi ta meditacija pa seveda prisotno na potovanju do vse.si. Do naslednje vsebine te lepo pozdravlja in ti želim vse dobro.